Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. V središču ob Dravi, kjer nasprotujejo sklepu vlade o vzpostavitvi začasne izpostave azilnega doma, bodo upravni spor o tem predvidoma sprožili prihodnji teden. V sklepih včerajšnjega zbora prebivalcev so namreč izpostavili, da morajo biti vključeni v odločitve, ki vplivajo na njihova življenja. Občinski svet občine Središče ob Dravi je na izredni seji župana pooblastil, da sproži upravni postopek zoper sklep vlade. Po seji pa je župan Toni Jelovica na večernem zboru občanov predstavil potek dogajanj zadnjih dni v zvezi z azilnim domom, za katerega je vlada 29. februarja kar sprejela sklep, da ga postavi v tej občini. V sklepih so prebivalci poudarili, da je pomembno, da so tudi sami vključeni v odločitve, ki vplivajo na njihova življenja in okolje. Zato so vlado pozvali, da sklep o izpostavi azilnega doma takoj razveljavi. Pri prihodnih odločitvah o podobnih zadevah pa vključi lokalno skupnost ter upošteva njene pomisleke in potrebe. Občani namreč menijo, da bi je bil sklep sprejet brez zadostne transparentnosti in javnosti. Kljub temu, da trenutna vlada bolj pospešuje, kot omejuje ilegalne migracije, pa v mednarodni skupnosti vseeno igra vlogo velike borke proti tihotapljenju in migracijam. Tako je danes na Brdu potekal sestanek procesa Brdo, kjer so se deležniki iz Slovenije, Evrope in držav Zahodnega Balkana pogovarjali o zaustavitvi ilegalnih migracij. Vsi ministri za notranje zadeve so se strinjali, da lahko le sodelovanjem zaustavijo kriminalne združbe, ki so s tihotapljenjem ljudi postavile prave ilegalne industrije. Morda bi bil čas tudi, da države zaprejo svoje meje za ilegalne migrante in nehajo samo govoriti o varnosti, pač pa začnejo na tem področju tudi kaj delati. Slovenija je na Brdu pri Kranju gostila države članice procesa Brdo. Procesa, ki združuje ministre za notranje zadeve držav na tako imenovani balkanski migracijski poti. Srečanje je bilo namenjeno vprašanju migracij na Zahodnem Balkanu in v Evropski uniji, pri čemer so te izpostavljali predvsem kot varnostni izziv. Pripričan sem, da smo na letošnjem srečanju še dodatno utrdili naše prijateljske vezi in poglobili regionalno sodelovanje, predvsem na področju boja proti tihotapljenju migrantov. Minister, ki je sicer del oblasti, ki ilegalne migracije pospešuje, vseeno priznava, da je tihotapljenje velik problem. Če skupaj ustavimo tihotapce, bomo okrnili migracijski tok, meni Poklukar. V zadnjih nekaj letih je tihotapljenje migrantov in z njim povezane oblike kriminala doseglo neslutene razsežnosti, ki organiziranim kriminalnim skupinam prinašajo ogromne nelegalne prihodke. Usredotočiti se je treba na glavne organizatorje tihotapljenja, hkrati izvajati finančne preiskave za izsleditev in zasek njihovega nezakonitega premoženja, zato je tukaj policija zelo aktivna. Gostitelju Poklukarju sta se na Brdu pridružila notranja ministra Hrvaške in Italije, ki sta bila na Gorenjskem že pretekli dan, ko so opravili sestanek na trilateralni ravni. Pridružili so se jim še kolegi iz Črne Gore, Kosova in Severne Makedonije ter predstavnik Generalnega direktorata za migracije pri Evropski komisiji. In smo veseli, da vidimo, da po prvi začetni inicijative se v Zebro vključujejo policijske uslužbenici Bosne in Hercegovine in Slovenije. Oglasilo se je tudi, in da bi pristopili k tej inicijativi, tudi kolege iz Nemčije. Romunija je tukaj. Minister Piantedos je napovedal prihod Italije. Jaz pa danes izkoristil ta forum, da povabim tudi ministre drugih držav Zahodnega Balkana, ker menim, da bi to bilo zelo dobro in bi zagotovo prispevalo k rezultatem v prihodnosti. V prid sodelovanju, še posebej s Frontexom, so govorili tudi makedonski minister Panče Toškovski, njegov črnogorski kolega Danilo Šaranovič ter kosovski predstavnik. S skupnim pristopom lahko rešujemo težave, ki so skupni, izzivi so skupni in so in koordinirana aktivnost tako držav Zahodnega Balkana kot Evropske unije ob uporabi Evropske komisije lahko govorimo o sodobnih
izzivih in to je tisto, kar od nas javnost pričakuje. Tihotapci zlorabljajo ljudi oziroma krepijo prihode v Evropo, ki niso zakoniti in predvideni, pa je prepričan predstavnik Generalnega direktorata za migracije pri Evropski komisiji Oliver Onidi. Zato je ponovil potrebo po vlaganju naporov v boj proti takšnim praksam. Prepričan je tudi, da je le sodelovanje pot do boljših rezultatov. In ko se ministri združijo, ko združijo tudi svoje vire in sredstva za skupen cilj, rezultat ne more izostati. Na začetku so bili rezultati, da se je prestrezalo izvajalce na terenu, voznike, sprovajalce in podobne operativce. Zdaj je veliko pozornosti namenjeno velikim ribam. Proces Brdo sicer ne odraža dejanskega stanja na terenu, saj vse več ilegalnih migrantov prečka šengensko mejo na Hrvaškem in nato v Slovenijo. Zadnji dve leti sta bili rekordni, pa ne zaradi slabega sodelovanja, pač pa zaradi namernega zatiskanja oči naše vlade. Migracije so resda dejstvo. Kakšne migracije bomo dopuščali, pa je povsem v naših rokah. Sindikat zdravnikov in zobozdravnikov Slovenije Fides je že odgovoril na predlog odgovora o mediaciji med sindikatom in vlado s ponedeljkovega sestanka z mediacijskim centrom odvetniške zbornice. Na predlog so v sindikatu podali nekatere popravke, tako je pojasnil predsednik Fidesa Damjan Povh. Vlada pa po njegovih besedah predlog še preučuje. Na vprašanje, ali Fides odgovor vlade glede predloga dogovora pričakuje še danes, je Povh odgovoril, da je izvedel, da je predsednik vlade Robert Golob spet odsoten. Domneva, da brez premijeja o predlogu vlada ne bo odločala. Na ponedeljkovem sestanku vladne pogajalske skupine in Fidesa ob prisotnosti mediacijskega centra odvetniške akademije odvetniške zbornice Slovenije je bilo dogovorjeno, da bosta obe strani izhodišča za mediacijo preverili na svojih organih. Če bo dogovor sklenjen, se bo mediacija začela prihodnji teden. Povh je sicer danes znova poudaril, da ne vidi razloga za zamrznitev stavke med mediacijo, pa tudi, da je predlog novele zakona o zdravniški službi, ki ga je v sredo sprejela vlada, Fides presenetil. Na vprašanje, ali predlog novele, ki bi razširila seznam storitev, ki jih morajo zdravniki opravljati v času stavke, kakorkoli vpliva na pripravljenost Fidesa na mediacijo, je odgovoril, da ne. Se jim pa zdi odločitev vlade o pripravi novele čudna, ker naj v času mediacije ne bi sprejemali nikakršnih odločitev. Bolj kot se Golobu stolček trese doma, bolj nas svojimi nerazumnimi in od ljubice spodbojenimi nesmisli rine v mednarodno osamo in margino. Tokrat se je kar sam odločil, da bo Slovenija priznala Palestino, tvorbo, ki nima državnih elementov, niti institucij, da bi to lahko bila. A premijer Golob je ob robu vrha Evropske unije povedal, da bo Slovenija Palestino predvidoma priznala skupaj še nekaterimi drugimi članicami, da bo mednarodni učinek večji. Da bi bil položaj Slovenije še slabši, je Golob izjavil popoln nesmisel. Stališče Slovenije je zelo jasno, Evropska unija naredi bistveno premalo in bi morala biti bolj glasna, predvsem pa bi morala zasledovati enako strategijo, kot je v primeru ruske agresije na Ukrajino. Morali bi imeti jasna in enotna stališča, meni premije. A pozor, predsednik vlade je s tem mislil na Izrael, čež da je Izrael agresor. Pa vemo, da je trenutno stanje posledica nečloveških dejanj teroristične skupine Hamas in njenih palestinskih podpornikov. Posledica tisočev raket izstreljenih proti Izraelu, ne v drugo smer. Povsem nepomembno je, kaj si mislimo o Izraelu, konfliktu, judih, palestincih. Dejstvo je, da je to vojno začel Hamas. Izrael pa se brani. Predsednik vlade pa ne, da bi, kot je to v demokraciji potrebno, pridobil mnenje odbora za zunanjo politiko in državnega zbora, kar sklepa dogovore s tujimi državniki in trdi, da bomo enostransko priznali Palestino. Državo, ki je ni, tvorbo, ki ima v vodilnih institucijah teroriste, tvorbo, ki ni samostojna, ker ima dejansko kontrolo Iran. Edina možnost, da Slovenija iz te zgodbe izide, nepoškodovana, je takojšen odstop Roberta Goloba, ki nam povzroča vse bolj in bolj nepopravljivo škodo.
Na kongresnem trgu v Ljubljani se je odvil največji shod proti vladi Roberta Goloba z več tisoč glavo množico iz cele Slovenije. Trg je bil zapolnjen, prav tako polovica parka. Po konzervativnih ocenah se je na trgu zbralo več kot 12 tisoč ljudi, optimistične ocene pa presegajo 20 tisoč. Množica je nosila transparente, ki so jasno izkazovali neodobravanje do trenutne vlade. Ljudje so ogorčeni, pa ne zaradi političnega prepričanja, pač pa zato, ker si ne morejo več privoščiti hrane, ogrevanja, elektrike, ker komaj preživijo čez mesec. Shod seveda ni požel velikega poročanja strani režimskih medijev, ki sicer radi redno kot velike dogodke predstavljajo zbor 10 pacijentov pred državnim zborom, ki jih vodi glavni pacijent Slovenije Jenull. A za vse ljudi dobre volje velja. Shod je bil množičen, dobro obiskan, miren in dostojen. Nekaj, česar Levica ni sposobna. Visoke cene, pomankanje pridobivanja evropskih sredstev, črpanje domačega denarja, ki ima manjše mehanizme preglednosti in skrbnosti, ker Evropska unija vseeno zahteva malo večjo transparentnost in visoke številke, vzbujajo nek dvom. To so lahko indici, ki kažejo na koruptivno tveganje. Slovensko himno in uvodnimi nagovori se je na kongresnem trgu v središču prestolnice začel shod proti politiki vlade Roberta Goloba. Toliko ljudi, kot se nas je danes zbralo na tem trgu, je ta trg videl nazadnje v tistih junijskih dneh leta 1988, ko je v Slovenijo prišla slovenska pomlad. Hvala. Udeleženci so v rokah nosili transparente in slovenske zastave. Številni so v prestolnico prišli z avtobusi. Shoda so se udeležili številni tudi ruparjevi upokojenci, kmetje in tudi mladi podjetniki. Prišli so tudi številni volivci gibanja Svoboda, ki obžalujejo svojo odločitev izpred 2 let. To je bil shod razočaranih in osuplih državljanov, ki si pred volitvami niti v sanjah niso mogli predstavljati, koliko škode bo storjeno v času Golobove vlade. Od kmetijske ministrice in vlade Republike Slovenije zahtevamo takojšen oster nadzor nad tako imenovanimi kavč kmetijami, ki jim je potrebno preprečiti oddajo subvencijskih vlog. Ljudje imajo dovolj tudi vse višjih cen, davkov. Dovolj imajo, da se njihov davkoplačevalski denar steka v astronomsko drage projekte obnove železniških postaj. Dovolj imajo, da vlada Roberta Goloba obljubi vse, naredi pa nič. Tu je še migrantska politika. Vsak migrant namreč stane davkoplačevalce 2000 evrov na mesec. V središče ob Dravi in na obrežje pa vlada želi usiliti migrantske centre. Temu so se tamkajšnji ljudje enotno uprli. In občani in občanke občine Središče ob Dravi vladi doktorja Roberta Goloba sporočajo, tako ko smo leta 91 branili mejo Slovenije, jo bomo branili tudi danes in zavedno. Tokratni shod, ki ga je organizirala največja opozicijska stranka SDS, je bil med drugim tudi shod proti korupciji in dejstvu, da se davkoplačevalski denar domnevno zapravlja za izključno vladne interese in posameznike. V vseh 30 letih so bili boljši v korupciji, v klientelizmu, v prirejanju resnice, v manipulacijah medijev. Zato je čas, danes čas, da se prebudi nova slovenska pomlad. V stranki SDS so kritični do aktualne vlade in trenutnega stanja v državi. Na shodu so vsem, ki uničujejo našo domovino, jasno in glasno povedali, da imajo dovolj. Zbrane je nagovoril tudi predsednik SDS Janez Janša. Imamo vlado, kakšne še nismo imeli. Zdaj mladenič, ki v življenju ni nič delal in trdi, da so izvozniki Ahilova peta slovenskega gospodarstva, je minister za delo. Zdaj gospa, ki je redno obiskovalka Čebin, pa tudi fotopaba, je ministrica za kulturo. Nekdani direktor, ki je spravil stečaj 3 podjetja, je minister za finance. Torej, gospa, ki je prišla na predstavitev državni zbor s 3 papirnatimi fascikli, je ministrica za digitalno preobrazbo. Zdaj nekdo, ki je komik, ki je tik pred epidemijo vrgel puško v koruzo, je minister za obrambo.
In potem imamo mojstra, ki podira ograjo na meji. Hkrati pravi, naj ljudje ob se večjem migrantskem valu zaklepajo hiše in je minister za vašo varnost, minister za notranje zadeve. No in potem seveda imamo vrhunskega menedžerja, ki nas vsak dan preseneti z kakšno novo formulo za rešitve v stilu tiste o kardelju in bolni kravi in to je predsednik vlade. Shod v središču Ljubljane je sicer o prisotnosti policije potekal mirno in brez izgredov. Namen je bil jasen, da jasno in glasno povedo, da imajo dovolj premijera Roberta Goloba in njegove vlade, ki so jo pozvali k odhodu. Poglejmo, kakšno bo vreme. Danes bo dokaj sončno, jutri proti večeru bo oblačnost naraščala, pričakujemo padavine, v noči na nedeljo pa celo nekaj snega. Sledi vremenska napoved. Danes bo deloma jasno, nekaj več oblačnosti bo predvsem v vzhodni, dopoldne tudi v južni Sloveniji. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 19, na Goriškem do 21 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, proti večeru se bodo od severa začele pojavljati padavine. Čez dan se bo krepil jugozahodnik, ob morju bo zapihal jugo. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 7, najvišje dnevne od 16 do 20, na severozahodu okoli 15 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej ob 19.30. Ne zamudite večernih novic, za katerimi sledi oddaja Kdo vam laže, na to oddaja Tema dneva, Finančni nasvet in še oddaja Komentar. Tako da, vabljeni v našo družbo.